presenečenje, ki sem ga... Torej, to je nepopisno, ne? Ne morem se predstavljati, ker človek doživi dosti presenečen, ampak to in v domu za starejše občane, da nam nek tako presenečenje, ne? To imaš lahko samo, samo zjokaš se lahko. Ne morem prehvaliti, no. Vidim, da so nekateri prav lepo mesli, ne? So bili zadovoljni, tako da mislim, da so res nas presenetli lepo. In jaz mislim, ne vem, je najbrž tudi letos prvič tako bogato. In verjemite mi, da sem neizmerno srečna. Je čudovito, tako da vse problemi, vsi problemi in vse težave so zginile.